Dober dan želim vsem zbranim novinarjem na novinarski konferenci po 151. seji vlade Republike Slovenije, ki je pa v bistvu prva seja po izglasovani torkovi nezaupnici predsedniku vlade in s tem vlade v celoti. In vlada od torka, kot veste, naprej opravlja samo še tekoče posle in približno tako je seja vlada danes tudi zgledala. Mi smo vam v gradivu, ki ga boste zdaj dobili, priložili tudi dokument, ki se mu reče opravljanje tekočih poslov predsednika vlade in ministrov po 115. členu ustave, ki ga pripravlja služba vlade Republike Slovenije za zakonodajo oziroma gospa Ksenija Mihovar Globokar kot direktorica službe. Tam noter je podrobno pojasneno, kaj vlada sme po našem mnenju početi in kaj ne. Nanaša se na področja, kot so sprejemanje in izdajanje predpisov, projekti novih zakonov, zakonske projekte, ki so ob nastanku omejitve upravljanja poslov na tekoče posle že v državnem zboru, na zakonske projekte z vidika prilagajanja naše zakonodaje pravil evropskih skupnosti in pa kadrovska vprašanja. Daj, tukaj je bila danes na vladi malo daljša debata, kako se posameznih projektov v zvezi s tem lotiti. Vlada je sklenila, da se v ponedeljek ob 11. uri dobi na delovnem posvetu na Brdu pri Kranju, kjer bomo ta vprašanja zelo podrobno razdelali. In sicer zlasti z vidika tako težkih tem, kot je recimo rebalans proračuna 2012. Kot veste, je proračun za leto 2012 sicer sprejet, ampak na relativno nerealnih predpostavkah, ker niso upoštevani vidiki makroekonomskih učinkov, kakršne vidimo danes. Zato je vlada tudi začela pripravljati rebalans proračuna 2012 in ga je želela v državni zbor vložiti do 1. oktobra. Zdaj, tolmačenja tega ali sprejemanje rebalansa proračuna za 2012 sodi med tekoče posle ali ne, je precej različno. To se je pokazalo tudi danes na seji vlade. Ne bom razlagal o modalitetah, povedano preprosto, vlada lahko ta proračun sprejme, lahko ga ne sprejme, lahko pa najde neko umestno rešitev. O tem bo potekala razprava v ponedeljek na Brdu in potem bomo tam vas z stališči vlade seznanili. Temu je bila današnja seja vlade večinoma namenjena. Situacija je precej nova, takega položaja relativno še ni bilo. In zaradi tega se je treba na to zelo pozorno pripraviti, kot vidite tudi v javnosti in v pravni stroki ni čisto enotnih tolmačenj o tem, kaj to je in kako se tega lotevati. Kar se tiče vsebine današnje seje vlade, so sporočila tukaj priložena. Jaz bi mogoče samo o eni točki spregovoril, ki je bila umaknjena in ki ilustrira to, o čemer sem ravno kar govoril. In sicer smo imeli predlog zakona o cestninjenju na dnevnem redu, ki smo ga potem pač z dnevnega reda se je vlada umaknil, ravno zaradi tega, ker je prometni minister Patrik Vlačič sicer domneval, da gre za predlog zakona, ki samo prenaša evropsko direktivo, kar bi prenos evropskih direktiv je nekaj, kar je takoč posel, kot boste videli v tem dokumentu Ksenije Globokar. Ampak potem seveda smo ugotovili, da so tam notr še eni stranski učinki tega zakona lahko, kot bi recimo bila pravna podlaga za izvedbo elektronskega sistema cestninjenja. In to pa že presega, bi rekel, definicijo tekočih poslov, zaradi tega smo ta zakon umaknili in ga bomo izčiščenega obravnavali na eni prihodni sej, kjer bo šlo samo za to, da se te definicije iz evropske direktive prenesejo v zakon. Druga mogoče zanimiva stvar, glede na to, da ste novinari, mi smo danes v državni zbor v skladu z novim zakonom o Slovenski tiskovni agenciji, poslali predlog kandidatov za člane nadzornega sveta Slovenske tiskovne agencije in državni zbor bo ta nadzorni svet STA-ja imenoval ali pa tudi ne in potem bo Slovenska tiskovna agencija začela delovati po novem zakonu in v novi strukturi, kakršne doslej ni imela. Zlasti govorimo o nadzornem svetu kot organu, ki pač vodi in upravlja
tiskovno agencijo skupaj s poslovodstvom agencije. Toliko bi bilo z moje strani, zdaj pa za vprašanja pa sem na razpolago. Vesna, izvolite. V zvezi z vašim delom, oziroma delom vlade, me zanima, kako pogosto se bo vlada sestajala, bodo tiskovne konference po sejah vlade še običajno praksa, najprej to in bo še? Vlada se bo sestajala normalno, predvidoma enkrat tedensko, mogoče tudi ne vsak teden, ampak odvisno od nakopičenega gradiva, se ne moramo vse en sestajati vsaj dvakrat na mesec, prav vsake 14 dni. Tiskovne konference so praviloma predvidene, na njih bom jaz sodeloval sam z tistimi ministri, ki bodo imeli pomembnejše točke dnevnega reda. Predsednik vlade bo pa na tiskovne konference prišel po lastni oceni, kadar bo pač, ampak praviloma enkrat na teden na tiskovnih konferencah predsednika vlade več ne bo. Ja. Ne, nismo govorili na seji vlade, ampak to je točno ta tema, ki jo moramo razčistiti v ponedeljek na delovnem posvetu seje vlade. Moramo vedeti, kaj imamo za storiti v tem primeru in kaj ne. Je pa, moram odkrito povedati, prevladalo načelno mnenje, da pač vlada nima mandata za sprejemanje zelo težkih odločitev. Razen tistih, ki jih bodo narekovale okoliščine, ki jim lahko, mogoče rečemo, izredne, pa še tisto bo treba sproti odločati. Skratka, vlada si tudi ne želi sama sebi nalagati obveznosti, ki ji ne pritičajo, ravno zaradi tega, da ne bi bili deležni očitkov, da smo sprejemali nekaj, kar ne bi smeli. Tako da več o tem v ponedeljek, ampak danes o tem ni bilo govora. A to velja tudi o slovenski industriji? Absolutno. Za obe temi? Za obe temi, ja. In še za kakšno podobno, ja. Se pravim, to so tiste izredne okoliščine, o katerih mora vlada resno razmisliti. Vlada ne more, če je odgovorna, ne more tukaj se delati, kot da ne gre za posledice, ki so precej hude in tukaj so posledice izražene v desetinah, da ne rečemo stotinah milijonov evrov. In najbrž bo potreben premislek, kakšne korake in ukrepe tle sprejeti, da bo vlada pač zavarovala ta, da rečem, interes države v tem projektu. Ja, izvoli. Jaz imam vprašanje glede tega, ki ste omenili, da predsednik vlade ne bo sodeloval na teh tiskovnih konferencah. Je to njegova odločitev? Ali se tudi? Čega odločitev je to? To je njegova osebna odločitev. Ja, kot vem, trenutno sicer več bomo vedeli v ponedeljek, pa mislim, da se nisem ne razmotil, če rečem, da so ti projekti do nadaljnega zamrznani ali pa ustavljeni. Zdajle sprejemati nadgradnjo zdravstvenega sistema v pogojih tekočih obveznosti vlade je praktično nemogoče. Kot veste, vlada je imela začrtan program pogajanj s sindikatom celotno letošnjo jesen. Žal je bila deležna v torek nezaupnica in tega pač ne more izpeljati. Jaz mislim, da se na to temo vlada ne bo več pogovarjala. Ja, tukaj imamo, malo drugačno situacijo, zato ker če se bo vlada odločila za sprejem rebalansa proračuna 2012, potem bo morala o tem, o čem razprašujete, nekaj reči. Ker rebalansa proračuna 2012 ni mogoče sprejemati brez nekaterih posegov v javni sektor. Zdaj, ali govorimo o tistem, kar je bilo že zajeto v interventnem zakonu, ki v državnem zboru ni bil sprejet, ali pa o nečem podobnem. Skratka, nek sistem omejevanja izdatkov javnega sektorja v rebalansu 2012 mora biti in je vgrajen. In če se bo vlada odločila, da v to gre, potem bo morala tudi razpravljati o tem, kaj storiti za javnim sektorjem. Seveda pa ne pozabite, to moram pa dodati. In to je zelo pomembno. Tudi, če vlada proračun sprejme, ga pošle v državni zbor,
ima državni zbor zadnjo besedo o tem, ali bo o tem sploh razpravljal in sprejemal. To je pa njihova diskrecijska pravica. Vlada bo svoje obveznosti temeljito presodila, se v njih odločila in potem tudi povedala, ali se bo s proračunom 2012 ukvarjala ali ne. Če se bo, še vedno državni zbor lahko reče, da proračuna ne bo sprejemal v tej sestavi. To je njihova pravica, oni lahko, bi rekel, mi proračun vložimo v vložišče, oni ga niti ne dvignejo, če ponastavim. To se lahko zgodi. Jaz mi imel še eno vprašanje, pa sem da tudi preverjal, ker zdaj je zgrupen in mihni danes, a je to isto vezano? Ni povezano s tekočimi posli. Se pravi, bo preverjal? Bo, seveda. Ni. Tudi varčevalni ukrepi to niso. Mene pa zanima, v bistvu napovedovala se privatizacija Darsa in pa razpis za svetovalca. Bo ministrstvo zdaj objavilo ta razpis za svetovalca? Tudi razpisi sodijo v tisto, kar tekoči posli niso. In tudi reševanje, bi rekel, Darsa, to ni, jaz sem ravno kar predvsej vlade govoril z ministrom Vlačičem, mislim, da se vlada, pustimo do ponedeljka, ampak moje mnenje je in kakor izhaja iz pogovora z njim, mislim, da se vlada s tem ne bo ukvarjala. Joli? Kapitalizacija Nove Ljubljanske banke oziroma pristojnosti strategije AUKN? Privatizacija Nove Ljubljanske banke ni stvar, ki bi ta hip zadevala vlado. To je stvar, s katero se ukvarja Agencija za upravljanje kapitalskih naložb. Vodstvo agencije se pogaja z morebitnimi strateškimi partnerji o tem, kdo bi vložil teh predvidenih 400 milijonov evrov v dokapitalizacijo Ljubljanske banke. Kot veste, in to bi rad izrecno podaril, država, vlada, ni bila predvidena za dokapitalizatorja NLB v tem krogu. Zaradi tega tudi nimamo, bi rekel, niti nuje, niti obveznosti, da bi o tem razpravljali. Ampak strategije pa še vedno ni za upravljanje. Strategije pa ni, to je pa res, ampak sprejem strategije je nekaj, kar mislim, da trenutno presega, bi rekel, pojem upravljanja tekočih poslov te vlade. Zanimam še ena stvar, vidim, da je vlada pripravila tudi odgovor društvu podizvajalcev, ki so pričakovali, kakšno je zdaj stališče vlade oziroma načakna sprememba? Ne, spremembe niso, vidite, tam je zapisano, da pač država ni več tista, ki bi lahko vodi in upravlja DARS. DARS je pod vodstvom Agencije za upravljanje kapitalskih naložb, kar je mogoče v tem trenutku celo srečna okoliščina, ker vlade ni oziroma je v sistemu tekočih poslov. Vlada v tem sklepu bolj poziva strani, da najdejo nek sporazum, ki bo zadovoljil vse. In tudi minister Vlačič si bo v tem smislu osebno prizadeval, da se to doseže. Nima pa on te kompetence, že prej je ni imel, zdaj pa sploh nima več, da bi tukaj presojal in razsojal, ampak bo poskušal svoj osebni vpliv zastaviti za to, da se ta problem ustrezno reši. Še kakšno vprašanje? Če ne, hvala lepa.